Živijo, lepo zdrav vsem skupaj. Namen današnjega videa je iskanje koristnih informacij, kako si lahko podjetnik in kmetje še pomagate dodatno poleg državne pomoči. Žan Nekrep je bil tako prijazen, da si je vzel čas in da nam bo poskušal odgovoriti na vsa vprašanja, ki jih imam jaz za njega in pa nasploh podeliti še kakšen koristen svet. Tako da, Žan, lepo pozdravljen. Zdravo, pozdravljeni. Če kdo Žana slučajno še ne pozna, Žan Nekrep je specialist podjetništva za mala podjetja, z 15 let praktičnih izkušenj v podjetništvu, je lastnik večjih podjetij, predavatelj v zaslužku prek spleta in pa magister poslovnih ved. Tako da, Žan, jaz bi predlagal, da kar greva na vprašanja, da bo videl, da ne bo predolg. Super. In najprej bi vas rad vprašal, kakšne probleme zaznavate zdaj pri vaših strankah? Mislim, da je zdaj kar strah prisoten, nekateri imajo seveda manj prihodka, manj strank, brezposelnost se veča, kredite jemljajo pa tako naprej. Medtem ko pa na drugi strani, pa nekatere stranke, spoh, ki so osredotočene na online, ne vem, spletne trgovine, dostavna podjetja in tako naprej, tam pa dejansko prihodek se celo v teh časih mogoče celo povečal. No? Naprimer, ne vem, en moj prijatelj, ki ima spletno trgovino, on je, ne vem, par dni po, ko je bilo razglašeno koronavirus, prodal toliko prenosnih računalnikov kot prej v celem decembru, naprimer. No, tako da so podjetja, ki so bolj najsredotočena, pa te probleme rešuje bolj kot izzive. No, tako da so pa večina podjetij, pa je žal pač manj prihodka in treba bo pač aktivno nekaj narediti, da bo prišli iz te krize ali pa bo mogli celo zapreti, zmanjšati zaposlene ali karkoli. No. Razumem. Torej, zdaj bi vas vprašal, kaj ponujete zdaj vašim strankam? Je kaj drugače zdaj? Na čem temelji uspeh? Tako, zdaj, mislim, svetujem in da čim bolj znižajo nepotrebne stroške. Pripravlja se neka globalna kriza in je pač treba razmisliti mogoče o spremembi poslovnega modela, dodati neke dodatne vire prihodka. Recimo, jaz pač temeljim na nekem zaslužku preko interneta, online, ima za kar veliko rast, tako da pač zaslužek preko spleta se mi zdi zdaj dobra, pač izbira delo od doma in tako naprej. Treba tudi vedeti, da veliko konkurentov bo propadlo, torej konkurenca ne oglašuje mogoče probati Facebook, probati Google, ne vem, jaz sem imel poslovne konference, dogodke, pa sem mogel vse online spremeniti. Torej, res je treba prilagoditi te situacije, ki prihaja. Ja. To je važno, ne? To je eno, ja, delo prek računalnika in spleta. Na Google, Facebook, Amazon, vse to se bomo še vrnili, ker sem vedel, da imate to storitve ponujete. Kaj pa recimo ljudi, ki ponujejo fizičen produkt, eni podjetnik? Tako, ja. Kaj je v bistvu, kaj pa oni naredijo, ne? Zdaj, ne vem, prva stvar je, da pokličejo obstoječe stranke. Če imajo neke obstoječe stranke, jih pokličejo, vprašajo, kako so... Posel je v bistvu delo z ljudmi. Torej, ne vem, jih vprašajo karkoli, da stranke na njih ne pozabijo. Skušajo dobiti nove stranke z nagradnimi igrami, s kuponi, akcijami. V bistvu bojo zdaj v teh časih verjetno mogli več narediti, da bojo dobili stranke. Dajo kakšno brezplačno poštnino, se povežejo s kakšnimi podjetji, ne vem, frizer, sodeluje z lokalom, oba dva masta sta v istem radiju, si lahko pomagata. Ponovijo svoje najboljše, ne vem, marketinške akcije, razmislijo o drugih tržiščih. Zdaj, v globalno bodo podjetja propadala, to pomeni, da bi mogoče lažji vstop na neka tržišča. Marsikaj se da, no, neka nova znanja probajo dobiti tudi tisti, ki bo zemlje več znanja, ne vem, znanja v socialnih omrežjih, znanja o, ne vem, Facebook, Google, oglaševanju, kar sem omenil, karkoli tazga, jim bo zdaj samo koristilo, da bo lažje pač prebodili to krizo in bojo potem lahko bili zmagovalci. Ne? Razumem. Zelo podobno je verjetno tudi z storitvami, kar ste rekel, frizer ali pa kaj, in s kmeti je verjetno na isti princip. Tako, mislim, jaz, ko sem gledal, recimo obstaja neka spletna stran za kmete, kjer se lahko povežejo. Ne vem, združenje sirarja obstaja, neka združenja so, ki jim lahko mogoče pomagajo. Marsikaj se da preštudirati, pregledati. Predvsem neka sinergija bo zelo pomembna, no? Da se ljudje povežejo, da naredijo, da so aktivni, da v tem času ne zaspijo, ampak da, ne vem, objavljajo na socialnih omrežjih. Mogoče posnamejo nek video, ki ga prej niso imeli časa, pa karkoli, da zdaj naredijo. Naprimer, en Slovenc na YouTubeu, ne vem, Zvoki narave ima 30 milijonov gledov. Marsikaj se da. Prepričan sem, da veliko kmetov je blizu narave in bi lahko marsikaj naredilo še na drugih kanalih, drugi viri prihodka, ne vem, članki lahko pišejo, karkoli se da, no. Treba je biti aktiven, ne pa pasiven, pač v teh časih, ne, ki prihajajo. Hvala. Na vaši spletni strani sem videl, da ponujete brezplačne knjige in tako naprej na področju Google oglaševanja, YouTubea, Facebooka in Amazona.
So to stvari, v katere lahko grejo zdaj podjetniki in kmeti, bi jim lahko to koristilo? Ja, mislim, da zdaj je online je najboljša stvar praktično, mislim, velika rast ima online pa tako naprej. No. Ljudje so doma, so več na internetu, recimo igrice, ne vem, so se povečale za kar velik procent. Tako da mislim, da je zdaj online prava izbira. In tam, kjer so stranke, tam je treba biti prisoten. Tako da Facebook, Google oglaševanje se da pa marsikaj narediti. In prepričan sem, da veliko konkurence ne oglašuje, kar je pa prednost, da se mogoče so se stvari znižale. In jaz recimo zdaj v teh časih, kot sem rekel, sem šel iz poslovnih konferenc, čisto dejansko odpovedal za pol leta naprej, do nekih online v bistvu stvari, kjer pa ravno preko Facebook, Google oglaševanja. Potem ustvarjam storitve, ponujam online svetovanje in tako naprej. Razumem. Zdaj, da malo pojasnimo ljudem, ker če mogoče niso tako spretni. Amazon je platforma, kjer lahko prodaješ svoje produkte in tako, Točno tako. Lahko prodaje svoje izdelke. Zdaj, kaj je prednost pri Amazonu, da je pač od februarja 2020 lahko prodajemo Slovenci na Amazonu v Evropi, torej Nemčija, Italija, Španija. Prej smo lahko samo ZDA Kanada, jaz prodajem ZDA Kanada, ampak zdaj naprej pa še Evropa, tako da če ima nekdo nek, ne vem, spominek ali pa karkoli nekaj zanimivega, nek produkt, ga lahko, ne vem, v Nemčiji prodaje na Amazonu, na spletni strani Amazona lahko prodaja. In Amazon lahko pakira za njega, skladišče lahko pa samo vse te stvari počne. Tako da to je velika prednost. No. Razumem, to je verjetno zelo velika priložnost za marsikoga. Točno tako, ker so to veliki trgi, ne? Zelo veliki trgi so, ne? To je kar fajno. Tako da vi se znali, kakšne produkti so zanimivi sigurno za prodajo na Amazonu. Tako, ja? Lahko malo poveste, kako naj človek začne z Amazonom? Kakšni so koraki? Da... Prvi korak je, da pogleda, če je popraševanje za ta izdelek na Amazonu. Zelo težko je, da se bo neko popraševanje kar samo od sebe ustvarilo, razen če ne vem, poznamo kakšno zvezdo znano, glasbeno ali karkoli, da nam bo to naredila. Tako da pogleda popraševanje, koliko iskanj ima določena, ne vem, spominek, določen izdelek, ne vem, karkoli pač želi prodajati na Amazonu. Potem pa pogleda, kakšna je konkurenca. Konkurenca naj bo čim slabša, potem pa se analizira stroške, provizije pa tako naprej, koliko to stane. Potem pa v bistvu registrira račun na Amazonu, pa začne prodajati. Naredi dobre fotografije, so zelo pomembne, opis izdelka, pa vse te stvari pač, ki mora imeti. Ne? Lahko pa kot Slovenec absolutno prodaja na Amazonu v Evropi, tako da nobenega problema. Vas razumem, prav pole ni neke začetne investicije v to? Začetna investicija je pač, da je treba kupiti izdelke. Ne? To je pomembno, fotografije nekaj narediti, zdaj, če nekdo fotograf lahko sam naredi fotografije, mesečni stroški so pri Amazonu potem 40 evrov na mesec, je račun, to je še, mogoče kakšni programi, recimo 20-30 evrov na mesec. Ni neke take investicije, edino je pa seveda nakup izdelkov, ne? Moraš imeti izdelke, da jih prodajaš. Ne? Zdaj, če nekdo že ima izdelke, dejansko lahko iste izdelke potem pač ne, nalepi kodo za Amazon, pripravi, pa na ta način prodaja. Nima nekih dodatnih stroškov. Razumem, hvala. Je pa sem se mogoče, bi samo omenil, mogoče kar je še pomembno, potem je pa pametno na Amazonu oglaševati. Torej, je dodatni strošek še mogoče oglaševanja, ampak to se da potem iz tistega, ko ga imaš izdelke, pa tako naprej se odšteva dol. Ne? Tako da, ko vsako narediš prodajo, se ta denar dol odšteva. To bi še mogoče omenil. Super. Recimo, podjetnik, en, ki ima nek fizičen produkt, kako naj ta produkt čim bolj približa zdaj strankam, da kupijo ravno od njega? Aha, ki ima fizični produkt. Zdaj najbolj strankam. Najbolj strankam je, da pogleda, kje so njegove stranke. Kje se njegove stranke nahajajo, pa jih tam proba dobiti. Zdaj, če so ne vem, na Facebooku, se na Facebooku. Če so v Facebook skupinah, recimo, ne vem, v Sloveniji imamo Facebook skupino Slovenske jedi, pa je preko 10.000 ljudi. Če ponujam Slovenske jedi, so po mojem tam moje pravilne pač stranke, ki jih želim. Torej, vedno se treba vprašati, kje so stranke in kje jih najceneje dosežem. To je v bistvu, ne. Je pa to samo v oglaševanju, pa vedno treba testirati. Testirati več kanalov, ugotoviti, kje je najceneje in potem v bistvu tisto ponavljati, dokler se pač da. Ne? Zato res svetujem v tej kriznih časih, da ponovijo tiste najboljše akcije, ki so pač že imeli, da jih mogoče ponovijo, ker se ponovadi iste stvari, če so neke uspešne bile, ne, lahko jih isto ponovijo na ta način. Ne? Vse deluje verjetno na principu poskušaj, probaj in verjetno ne bo vse uspelo takoj. Točno tako, ja. Treba je zdaj čim več testirati in biti aktiven, ne? To je tisto. Ne? Tisti, ki bo zdaj pasivni, pa bojo postili vse, ne?
res je treba problem vzeti kot izziv. No? Jaz razumem, da bo veliko podjetij propadlo, veliko zaposlenih bo pač izgubili zaposlitev, ne? Ampak tisti, ki se bodo pa zdaj borili, pa pač lahko neke dodatne vire prihodka ali kar ko najdejo, mogoče neki izdelek dodajo darilo zraven, kar ko nekaj izboljšajo zadevo. No? Več bojo mogli narediti, da dobijo stranko in pač aktivnost je edina tukaj rešitev. No? Verjamem, ja. Jaz tudi mislim, ni vse samo na državni pomoči, čeprav je lepo, da nekaj dobimo, zdaj mislim, da je cajt, da se sami tudi aktiviramo. Ne? Točno tako, ja. Zdaj, kriza je za tiste, ki imajo ne vem, neke velike stroške, ne vem, najemnine pa tako naprej. Ne? Če se bojo lahko dogovorili, da bo ne vem, najemnine se karkoli prestavile, zmanjšale, bo to super, če pa ne bojo pa imeli veliko stroškov, pa manj prihodka in je treba pač aktivno nekaj najti. Ne? Mogoče kaj še dodatno delati ali karkoli, ali neke prihodke dodati firmi. Nekaj treba narediti, no, da bojo pač prebrodili in če bojo pol po te krizi prišli naprej, bodo sigurno lahko zmagovalci. No. Ker ogromno ljudi bo pač podjetji propadali in oni bojo lahko. Ne. Tisti, ki bojo obstali, bojo lažje pa naprej. Ne. Razumem. Kako bi se lahko ljudje pripravili čim boljši na ponoven zagon? Recimo avtomehaniki, ki so imeli zdaj izpad dohodkov, ljudje niso smeli iti k njim, zdaj se odpirajo stvari. Kako se lahko pripravijo na to odprtje, da bo čim več strank prišlo k njim? Kot rečeno, pokličejo vse obstoječe stranke, mi smo odprli, pridite do nas, odprti smo, za vas smo tukaj in tako naprej. Naredijo mogoče neko nagradno igro, dodajo neko pon, dodajo neko akcijo, ponovijo svoje te aktivnosti, povežejo se z lokalnimi podjetji, povežejo se z tistimi, mogoče strankam, ki pridejo do njih, rečejo naj priporočajo stranke, sta obe dve strani recimo nagrajeni, nekaj bojo mogli bistveno več narediti, no, da bojo prišli do tega. Ne. Iščejo kanale, kjer lahko pač po ceni pridejo do strank, pa tako naprej. No. Čim več stvari bojo mogli testirati, biti zelo aktivni, da bojo nekaj naredili. Objavljati, ne vem, video, smo se odprli, lastnik pozdravi, ne vem, na Facebooku, nek članek mogoče za nekoga napišejo, ne vem, za finance, karkoli. Nekaj ne treba narediti, no, da bo za njih slišal, pa da bo za njih vedel. Verjamem. To je tisto. Kje lahko podjetniki ali pa kmeti, kdorkoli zdaj, najde več informacij glede teh stvari? Kje se lahko naučijo teh stvari, če sami ne znajo še? Zdaj, ena opcija je, da grejo na YouTube, potipkajo recimo, ne vem, Facebook Ads, v angleščini torej stvari, ne, pa dobijo informacije. Ja. Veliko informacije brezplačnih na YouTubeu od vrhunskih strokovnjakov, to je prva taka stvar, no. Drugače pa pač mogoče pogledajo tudi, če kakšen slovenski kakšnokoli storitev ponuja, grejo v knjižnico, pogledajo za kakšne knjige na področju. Zdaj, digitalni marketing je zares pomemben, ker pač tukaj so stranke. Stranke so na Facebooku, so na Googlu, iščejo v iskalnik in tako naprej. Tako da se mi zdi, da digitalni marketing pa slovenskim podjetnikom kar dost manjka, no. Bi mogli bistveno več vedeti. In če bi vedeli, kar je omogoča, no, lahko za, ne vem, 5, 10 evri kar nekaj narediš, promoviraš neko objavo, karkoli, bi lahko bistveno več strank hitreje dosegali. No. Kaj je v bistvu digitalni marketing, če kdo ne ve? Aha, digitalni marketing je pač marketing, kjer je uporaba nekih digitalnih orodij pa tako naprej, ne vem, Facebook oglaševanje, Google oglaševanje. Če koga zanima, to je drah proces ali kako je? Digitalni marketing, če znaš pravilno uporabljati, je zelo poceni proces. Ne? Prednost digitalnega marketinga je, če daš v tiskani revijo nek oglas, te bo glas stal, ne vem, 200-300 evrov. Potem, ko recimo na Facebook oglaševanju, ti lahko začneš za 1 evrom, s 5 evri. Bistveno manjši vložek je, pa dejansko tudi dosti večji doseg. Ne? Facebook je res velik medij, napram, ne vem, tiskanim revijam in tako naprej, tako da če znaš pravilno uporabljati, lahko bistveno več dosežeš za digitalni marketing. Ker tam so, pač publika je tam prisotna. Ne? Aha. Se pravi, recimo z proračunem 100 evrov, znese to za oglaševanje na Facebooku za en mesec, ne vem. Za 100 evrov lahko, tukaj se gre, ne gre se toliko časovno, mislim, lahko reče 100 evrov bom zapravil od danes na jutri, ampak najbolj se gre, koliko boš dosegel ljudi. Zdaj, koliko boš pa dosegel ljudi, je podvisno, kakšen oglas boš napisal, kakšne fotografije boš dal, kakšen bo video. Na podlagi tega bo pač uspešnost tudi očekovita, ne? Kjer ljudi boš targetiral. Bolj, ko bo boljša akcija, več ljudi boš dosegel, večjo boš imel odziv verjetno. Ne? Je pa zdaj tudi odvisen, kaj je cilj akcije, ne vem, dobiti maile, nakupe, samo prepoznavnost. Ne? Ja, pa tukaj vse sam rejaš, dnevni proračun rejaš, vse te stvari sam rejaš, ko boš pač, ne, da vnotraj, to je velika prednost. In se mi zdi, da v teh časih bi mogel ravno digitalni marketing podjetniki nujno preštudirati, no, ker tukaj je res potencialne. Ja. Idi z te neke cone obdobja, ne vem, če nikoli niso video posnetko snemali, mogoče zdaj, recimo video posnetki so ena super metoda, ne.
da ljudje pač vidijo te vizualne ali infografike, ali marsikaj se da no, narediti. Ne? Je slovenska publika je največ na Googlu, na Facebooku, kje mislite, da se najbolj splača? Zdaj, ljudje pač dosti informacij preverijo preko Googla, preko iskalnika. Ne vem, če me zanima, ne vem, avtomehanik, gremo Google, najboljši avtomehanik v Ljubljani, ali pa zobozdravnik, najboljši v Ljubljani. Torej, na Googlu preverijo vse te informacije, torej fajn, da smo pač na visoko na iskalniku. Največ je pa seveda, Facebook je pa najbolj popularni, ne, dejansko omrežje, tako da je absolutno ogromno publike na Facebooku, tako ja. Je zelo popularno in tam, kjer je publika, tam se splača seveda oglaševati, ne. Je pa treba seveda gledati, da kako je s konkurenco pa tako naprej. In v teh časih se mi zdi, da konkurenca na Facebooku je manjša in to lahko podjetniki pač s pridom izkoristijo, ne. Tisti, ki bojo zdaj aktivni, ne. Žan, je še kaj takega, ki bi vi svetovali zdaj podjetnikom in kmetom, kakšen svet vaš? Analizirati posel, kje prihajajo stranke, kje stranke odhajajo. Ljudje so vpeti vsak dan v neko zadevo, pozabljajo se ustaviti, analizirati zadevo, ok, tukaj sem dobil največ strank, tukaj sem dobil najmanj strank, zmanjšati nepotrebne stroške, povečati prihodke, mogoče obstoječemu izdelku neko stvar dodatno dodati, ne vem, če prodaješ revijo, daš lahko vodo zraven, poleti pa boš več prodal. Lahko je ena malenkost, zraven nekaj dodanji bo lahko povečali prodajo. Stopna nova tržišča, ne pozabiti, globalna kriza, veliko podjetij v tujini bo propadlo in to bo mogoče priložnost za podjetnike, ki bojo pač obstali. Razumem. Pa biti aktivni, biti čim bolj aktivni, ne biti pasivni, pa na ta način. Razumem, hvala. Žan, jaz mislim, da so to vsa vprašanja, ki sem jih pripravil za vas. Super. Tako da hvala za vse informacije in pa... Okay. Povejte, prosim, ljudem, če želijo se obrniti na vas po pomoč, kje vas lahko najdejo? Zanekri.si je moja spletna stran, tam imate brezplačne webinarje, brezplačne e-knjige. Zdaj v teh časih sem dal res ogromno vsebine brezplačno, tako da vsak teden eno uro brezplačno dajem na svete, tako da lahko mi pa tudi pišejo na zan@zanekri.si. Z veseljem pomagam, z veseljem odgovorim. Želim si, da čim več podjetnikov v Sloveniji uspe, da tudi te čase prebrodijo in da potem so zmagovalci. Super, hvala lepa. Še enkrat bi se vam zahvalil za vaš čas in pripravljenost. Tako da srečno vam želim in no? Se vidim še kdaj. No, evo, lepo se imejte. Hajde, čau. Na, čau. Adio. Je pa recimo majhen podjetnik, en samo zaposlen ali pa da sta dva v podjetju. Je sploh možnost, da se oni prijavijo na to ali je bolj za večje to? Ne, to je predvsem tudi za majhna podjetja, ker neka večja podjetja se tudi smatra, da so vseeno likvidnostno dovolj močna, da ne rabijo pomoči.